tole, ampak zdaj bi jaz vsem še prosila publiko. Teme, o katerih smo govorili, hoče imate komentar na to svoje lastno mnenje, ki drugačno. Mislim, da smo kar nekaj izprožili od skepticizma do prilagajanja veliko teh dilem. Oziroma, če nimate komentarja, če imate kakšno vprašanje, prosim. Nekako sem se vedel, kar težko organiziral svoje misli, ker si kar razburjen. Vsem tem, kar sem slišal, ker po eni strani, ker sem videl dejansko, je to zelo pomembno, da sem tem govoril, ampak bom, da se je nekaj zelo razlagal, pa sem omenil, da v zadnjem času je v obdobju, da se cena nafte spet pada. Ne? Torej, celo demotivirajoče za kakršnikoli razmišljanje o novih tehnologijah. Jaz mislim, da tebi da mora biti odločna reakcija vlad oziroma vodilnih institucij v odnosu do nafte, ne, do cene nafte. Ker bi samo še en komentar glede na te številke, ki jih je gospodična iz Greenpeace-a omenjala, nekateri vključujejo jedrsko energijo tudi kot obnovljiv vir. Ne? Zdaj, to je treba to preveriti. Zanima me, ali lahko vsi, mogoče gospodinoči povedi, kateri je trenutno najbolj konkretna konkurenčna oblika energije fosilnih gorivom. Po mojem je to edino jedrska energija, ne? Trenutno. Če, in se seveda strinjam z vami, ki ste omenili, da so obnovljivi viri dosegajo maksimum 10%, ne? Zanima me, kakšen je podnos, recimo, če ste mogoče spet naslovnim na kolegico z Greenpeace-a, ki je omenila, da je organizacija nastala v borbi proti jedrskim elektrarnam. Kakšen je dejansko danes odnos javnosti do jedrskih elektrarn, pa ne govorimo fuzijskih, ki so še daleč do uporabe, ampak do pač teh, ki jih imamo. In ali so to, prvo moje vprašanje, ali so to trenutno edina alternativa za proizvodnje električne energije, s katero potem lahko proizvajamo vodik kot nosilec energije in tako dalje. Ne? Ali je zdaj trenutno, če se hočemo zelo hitro odzvati, edini izhod v jedrski energiji? Jaz bi najprej povedala, da jedrska energija ni obnovljiva energija. To v teh številkah niti slučajno ni zajeto. Ne? Ima namreč uran ni obnovljiv vir, ne, kateri se uporablja. Druga stvar je pa takšna, ne, se podatki sami govorijo, ne, v tem trenutku vsaj obrati jedrski nekje zagotovijo za 6%, ne, elektrike na svetovni ravni, ne. Po predikcijah, tudi če bi podvojili vse reaktorje, ne, bi ta številka kvečjemu narasla za 9%, ne, in emisije bi se do na globalni ravni zmanjšali za 6%. To, ne, da je edin alternativni vir, ne, fosilnim gorivom jedrska, ni resničen. Ne, kajti v te ceni, po kateri sedaj mi dobivamo elektriko iz jedrskih elektrarn, ne, dejansko tu niso vključeni vsi stroški življenjskega cikla. Ne, in če bi gledali, recimo, koliko emisij nastane od same proizvodnje, ne, torej tudi energenta, pa potem do konstrukcije in tako dalje, bi videli, da dejansko emisije na kilovatno uro presegajo tiste, ki prihaja iz plinskih elektrarn, recimo. Ne? Po drugi strani se vam moramo vprašati tudi o finančnih sredstvih. Ne? Tukaj govorimo o enormnih zneskih za postavitev enega samega reaktora. Ne? In druga stvar je, emisije morajo, verjetno se boste vi z mano strinjali, doseči vrh že leta 2015, kolikor tako želimo govoriti o nekih realnem zmanjšanju do leta 2050. Ne? Konstrukcija samo enega reaktorja, glede na trenutne izkušnje, traja nekaj 10 let približno. Ne? Torej, če pogledamo samo izkušnje v Evropi, torej Francijo in Finsko, kjer vidimo, da se stvari podaljšujejo, stroški pa tudi enormno naraščajo. Ne? Medtem, ko so bili še mogoče 2 leti nazaj nekje okrog $2000, ne, na kilovatno uro, sedaj kaj je druga alternativa? Druga alternativa, prva stvar, torej vložek, ki prinaša neto koristi, ne?
je energetska učinkovitost. Ne? Tukaj dejansko je toliko potencijalo, ker bomo dosegli ne samo to, da bomo za vsak vložen evro dobili 2 ali pa 3 nazaj, ne? Bomo danes tudi širše multiplikativne učinke na družbo kot takšno dosegli. Ne? Tukaj je ena zelo dobra študija, ki so jo na UMAR sedaj pred kratkim izdelali, pa bi mogoče vam priporočila, da si tisto preberete. Vsekakor so pa potem obnovljivi viri, katere imamo sedaj, torej veterna, fotovoltaična, termosolarna oziroma potem je tudi geotermika in tako dalje, torej tehnologije, ki so že v tem trenutku razvite, pa potrebujejo samo večje kapaciteto. Ne? Tako da s temi tehnologijami že lahko dosežemo velike rezultate. Ne? Ampak ne pri tej ceni nafte. Ne? Ta cena nafte, jaz bom samo to informacijo povedala. Ne? Medtem, ko prejšnji teden bila recimo v Avstriji cena dizla 1,04, ne? Je že ta teden 1,22. Ne? Torej, recimo vlade so se zelo hitro odzvali. Ne? Vse pada, ampak se tudi zelo hitro narasle. Tako da ta padec dejansko je bil nekaj, kar se strinjam, ne motivira ljudi. Ne? Ampak preko slej ne, bo tudi v Sloveniji cena spet narasla, tako da bo stvari šle samo na vzgor. Tukaj dodal pri nafti, ne? Da je dejansko nafta še zmeri relativno poceni. Ne? Pa tudi, če bo naprej šlo, bo izredno draga, ne? Da bo $200 za ta sota. Ne? Enostavno druzga ne bo, ker je celotna družba, celotno gospodarstvo prilagodeno na nafto, ne? Ali pa na premog. Ne? Mislim, povejte, recimo zdaj v hipu, mi ne moramo tega spremeniti. Smo pa zamudili že 20 let, 15 let, da bi se postopoma prilagajali. Ne? Od takrat, ko so recimo priznali, recimo od leta 92, ko je bila sprejeta ta okvirna konvencija Združenih narodov, če bi človeštvo takrat začelo sprejemati ene ukrepe, postopoma bi zdaj bili že recimo leto 2008, že kar precej naprej. Ne? Ampak od takrat se ni zgodil praktično nič, ne, sprejeti je bil Kjolski protokol, ki izjemno malo, pa še to samo najbolj razvite države obvezuje za zmanjševanje izpustov, ne, ni bilo pa nič kaj tazga narejenega, da bi se bistveno povečala raba teh obnovljivih virov energije. Jaz sem bral neke študije tudi, koliko denarja recimo so vlagali v te obnovljive vire. Ne. Sliši se veliko, ne, recimo nekatere številke, ne? Ampak potem, če pa pogledate te številke, primerjate z drugimi številkami, koliko so pa vlagali denarja v iskanje novih naftnih vrtin, v odpiranje novih rudnikov premoga, ali pa recimo plinskih nahajališč, je pa to 1:100 ali pa 1:200. Zapravo tukaj se ne smemo slepiti. Ne? Jaz mislim, da je pomemben problem je tudi v sami ekonomiji, v ekonomski stroki, ker ekonomisti še zmeraj računajo po čisti, recimo, logiki 19. stoletja, bi rekel. Ne? Se pravi, imate neko rudo, ali pa 15. ali pa, ne? Imate neko rudo, imate delovno silo in imate nek proizvod, ki ga morate prodati vmes, imate še neko energijo, morate dobiti. Ne, ne upoštevajo okoljske škode. Ne? Tako, eksterni stroški, na žalost. Število populacije na svetu, ker v bistvu ljudje, ne, sami povzročamo ta umetni toplogredni efekt, ne, in večja, ko je število večjih je, in povzroča tudi večjo potrošnjo in proizvodnjo in mislim, da to je vedno tabu tema, ki ne vem, koliko... Ja, jaz se velikrat tu rečem, ne, tudi pred... Sam jaz vedno temu rečem drugače. Res bo tabu tema in tudi ni pametno to govoriti o manjši rasti. Dajte vedno govoriti o izobraževanju žensk. Ne, in potem tudi škof pride, ne, in reče, ne proti temu pa nimam nač. In jaz se govorim, to je pa isto. A veste, tako ne bo nepismenih žensk, ne bo več 12 otrok. Pa je problem rešljiv, prej kot bo jedrska elektrarna zgrajena. Ker generacija gre na 15 let, šolanje osnovno traja pa mogoče eno leto, da se nauči brati pa pisati. Če daš pa še internet, zakr pa res rabiš samo tako mehno solarno celico. A veste, internet ne rabiš imeti jedrske. Je problem rešen v 15 letih. Ne? Ampak treba je prave stvari s pravim imenom. Ne? Tako radikalno ne. Je tabu, ampak ni več, ni, vsi preživijo, kaj o tem govoriš. Ne? Nobeno ne. Jaz, če se lahko, sem ravno na to, že se hočem vedeti, to je pred kratkim, mogoče na svet Modrijano, za naslednji prevod v science podcastu Scientific America, sem
poslušal komentarno knjigo Hot, Flat and Crowded, ne? Taka postaja Zemlja, torej topla, flat, vsi hočemo doseči enak nivo, standard, ameriški standard in crowded. Ne? To so tri kataklizme, ki se... Ampak jaz mislim, da se jim ne moremo izogniti. To je, to je dejstvo. In v luči tega se mi zdi ta komentar varčevanje oziroma izboljšanje energijske potrošnje zgolj pridobivanje časa, ki ga je gospod Gleden omenil, nimamo časa. Tole lahko pridobimo nekaj časa, izumiti moramo novo tehnologijo in dvojna cena 200% nafta nam lahko daja, torej, lahko daje sredstva za razvijanje novih materijalov, nanotehnologija je, zdaj sem bil na gospodarski zbornici na predstavitvi tehnoloških platform, kjer je Slovenija izredno močna v razvoju, praktično med prvimi v Evropi v razvoju materijalov, torej za izgradnjo učinkovitih in poceni solarnih panelov, se pravi, jaz mislim, da je ključ v nafti, se pravi, treba je ta lobi na nek način razbiti. Ja, se veste, kaj je problem? Kaj je problem nafte? Čim je bila zdaj zadnje leto, ali koliko časa je to trajal, ne? Čim je bila nafta draga, ne gre v nove tehnologije, gre v premog. Ker premoga je pa tokle. Se pravi, z drago nafto ne bote dosegu tega, ker bi čelo bilo logiki. Nafta, pardon, fosilna goriva. No. Jaz sem mogoče prej malo zašla, ampak rešitev, ne? Če okinemo vse subvencije, katere so deležne fosilna goriva, ne, in jih preusmerjamo v tiste tehnologije, ki so čistejše, ne, potem dejansko smo že problem v veliki meri rešili. Ne. Je pa seveda, ne, živimo v svetu kapitalizma, ne, ker ima pač nekaj posameznikov pa nekaj družb izjemno moč. Ne, in če se malo samo povežem z svojim delom, ne, torej, oziroma delom na ravni politik, ne, se vidi recimo mi kot okoljevarstvene organizacije, koliko imamo dostopa do tistih ljudi, kateri na koncu sprejema odločitve, ne, je verjetno 1:100 to, kar industrija uspe zlobirati. Ne. In zaenkrat je pač tako, ne, da če želimo se preusmeriti oziroma če želimo preiti v svet, kateri bo v katerem bo manj emisij, ne, in ker bo druge tehnologije igrale centralno vlogo, potem pomeni, da ti, kateri ima v tem trenutku moč, bojo poraženci. Ne. In vsak, ki mu grozi, ne, da bo zgubil svoj teritorij, se bo proti temu seveda branil. Ne. Mi kot posamezniki, ne, pa tako gospa rekla prej, imamo to moč, da vplivamo, ne, torej preko svojega ravnanja, preko svojega zavedanja, seveda na to, da dajemo signale tistim, ki sprejmejo odločitve, da smo pripravljeni, da je dejansko družba pač spremeni. Ne. In tu je potem pomen, ne, nažalost pač so politiki tisti, kateri morajo dojeti in dojeli bo še le takrat, ko bo družba kot celota dovolj, ne, močna, da bo spremenila dejansko tok razmišljanje tudi v pač pri teh politikih. Ne. Tako da je zadeva zelo kompleksna, ne, absolutno, in stvari se ne more zganje, če ni zade podporo širši družbe. Tukaj je dejansko problem, tako kot je gospod Gleden že rekel, ne, dejansko je celotno gospodarstvo temelji na fosilni družbi. Ne. In seveda gospodarstvo in politika nista nepovezana, ne? Tako da kdo ima odločitve v rokah, je težko reči, da je to res politika in bomo mogli zelo veliko napora vložiti, da se tukaj nekaj spremeni in tukaj je gotovo pomembno vloge tudi nevladnih organizacij. Ja, jaz bi vsemu dodala še mogoče to, ne, če primerjamo fosilna goriva pa recimo obnovljive vire energetsko učinkovitost. Pri fosilnih gorivi gre po navadi za neke velike projekte, za neke velike korporacije. Pri teh energetsko učinkovitih zadevah gre za razpršene rešitve. In že iz tega
izhaja veliko manjša politična moč, kot ni recimo nekega povezovanja vsega tega. Ne? In ne samo, da imajo potem skozi to večji vpliv na politiko in boljši vpliv, imajo tudi lažji dostop nekako do finančnih trgov in do financiranja projektov. Ne? In to je pač dejansko zahteva strukturne spremembe tudi pri institucijah, institucionalne spremembe, če bi hoteli, da te opcije podrejo. Ali pa, bom rekel, ko se zdaj pogovarjamo o tem, zakaj mediji nimajo člankov o pogrebnih izpustih, ja, zato, ker tam zraven zelo slabo paše na reklamca za novega terenca, ki kuri tok pa tok. Ne? In to je tist problem, ki ga, mislim, da imamo vsi, zakaj se te ideje ne pridejo tako širšo, široko v javnost. Ne? In rekel, nekih glasil ali pa medijev, ki bi bili pod kontrolo ali naravovarstvenikov ali pa civilne družbe, pa v bistvu ni. Mi imamo množico nekih brezplačnikov, ki skrivajo kakača noge, kdo je sploh lastnih teh kvazi cajtangov, ki v bistvu je čisto navadna reklama z nekim dodatkom člankov. Tisto malo, kar vam jaz izkušam z ozaveščanjem in osveščanjem, ki je že prava beseda, pa ne, da sem to vodik, da popol sem. Ampak po mojih izkušnjah je to proces, ki tako dolgo traja, da nas bojo tele stvari gladko povozile, preden bomo mi rekli, ah, takšen je moj občutek, pa bi rada od vas slišala, če se vam zdi, da bomo mi s procesom ozaveščanja in osveščanja, za katerega po mojem občutku, kot rečeno, imam zelo malo izkušen, gre ogromno denarja, razni projekti, ki dobijo denar za ozaveščanje, ne da nekaj konkretnega zaniš, ampak ozaveščaš. Jaz delam v šoli z dijaki, nekaj malega delam, pa se trudim, pa tisto je malo, pa se me zdi, da je vse skup nič, ampak gre tako počas, da nas bojo stvari gladko pogozile. Pa še to v zvezi s tem, kaj je gospod omenil, ne vem, kako se piše, kaj je bogokletno, mislim, da v Sloveniji, dokler bomo mi mislili, da bomo z več otroci svoje penzije pokrili. Mi gre iz matematika slabo, ampak se mi zdi, da ta stvar bo šla naprej kot karfiola, če bi se to dal, da jih bo vedno več pa vedno več, in bo tistih toliko, da jih bojo potem rabe še toliko več in vedno več, da se to mora nekje ustaviti in zelo še 20, ko se pravi, tukaj bo najvažnej pa razmišljati drugače, pa sem čisti laik na tem področju. Mi nimamo občutka prenaseljenosti, pri nas je še vedno res bogokletno govoriti o tem, da je ljudi na tem planetu preveč. Ne vem, če sem že kdaj pred tolkimi ljudmi, kot vas je vas zdaj tle tole rekla na glas, ker si ne upam. Pa vendar je to moje globoko prepričanje. Ne, se dve stvari sta, ne. Jaz vedno rečem, ker se dve opcije sta. Ali ljudi manj, pa živimo tako, kot na tihem si želimo živeti, ali pa ljudi vedno več, magari, ampak z vsakim petimi novimi Kitajci, moram jaz pet žaren z doma odviti. Ne? Točno to mislim jaz. To pomeni, da smo v enem mesu vsi mi brez. Ne? Zaradi nekih potencijalnih ljudi, še mi se morajo tisti, ki so že tukaj odpovedati, ma si čemu. No, se to je pa ena od najbolj, bi rekla, bogokletnih tem, ki jo pa sploh še nismo začeli, pa jo tudi jaz nikoli še nisem rekla, ampak če hočete zdaj, da tekmujemo v bogokletnosti, ne? Prej sem rekla, ali prilagajanje, bi rekla, blaženje, ne? Povedite, dejansko prilagajanje bi bila investicija v nas same. Od tega bi imela nekaj naša generacija. S tem, da seveda izpostavimo bodočnosti ne se znajdejo, kakor vejo pa znajo. Vlagati v mitigacijo pomeni, da mi trpimo zaradi nekoga, ki ga še ni. Zdaj pa me zanima, kako mu je lažje vladati. On mu, ki trpi, ali on mu, ki gre dobro. Zdaj, ali ni mogoče, to je pa res bogogledno, ali ni mogoče stremljenje v mitigacijo, ravno to, da pravzaprav mi ravno prav trpimo in smo lažje obvladili. Ne? To pa je bogogledno. Čeprav do neke mere, jaz mislim, da tudi bi brez trpljenja šlo marsikakšne stvari oblažiti. Ne? Ker dejansko prej je bila omenjena potrošnja, kakršno se gremo. Ne? Mislim, to, da imamo vsake dve leti, ne vem, nov mobitel in računalnik in tako naprej. Vsak let. Pa vsak let, ne, marsikakšno tako stvar bi se dal preživeti z bistveno manjšo periodo. Ne?
Pa vrečke so polne takih stvari, ki jih domov prinesemo, kar ni nujno, da jih res rabimo. Tako da, mogoče bi se dal brez trpljenja tudi že kaj narediti. Ne? Ja, jajte, da se da to, tako da boste ljudi prepričali, da iz lastnega prepričanja ne bodo čekvaljati vsak let novo mobitelj. Ja, dokler je edina vrednota pravzaprav, ki jo današnji svet priznava dobiček, ne, in nekako ugodje, ne, potem ne. No. To je to. Jaz sem, jaz že nekako tako cel čas sploh pogrešam besedo biodiverzitete oziroma biotske raznovrstnosti, ker mislim, da bi na trenutke tudi rešila to dilemo ali-ali in da mogoče investicije v naš same pa ni edini faktor, na katerega, o katerem moramo razmišljati. In zdaj tudi v teh ukrepih za prilagajanje na podnebne spremembe zelo velikrat poteptamo pač raznolikost, ki obstaja na svetu, ki pa ni samo sestavljena iz človeške vrste. In da je to tudi en velik razkol, ki ga po mojem mnenju tudi okoljevarstvene organizacije znotraj same zelo pomanjkljivo naslavljamo. In da tako z usponom tematike podnebnih sprememb v medijih, kjerkoli, smo pa eno drugo temo nekako potunkali, ko pa boh ve kaj bo, mislim, ne vem kdaj, ne vem kakšen šok bo moral priti, da bomo tudi o tem začeli prej razmišljati. No, pa te teme niste sploh ne tako zelo različne. Vse je zadeva povezana, kot ste rekli, ne? Zadeva je povezana, recimo, če se bo temperatura zviševala, ne? Ne bo to prisotno naše civilizacije, ampak vse, kar je na zemlji živega. Rastline, živali, še posebej te že zdaj se dogaja zmiranje božjih, recimo. Ne. Mogoče sam replika, ne, oziroma sam pojasnitev, ne, kaj se tiče zavedanja, zavesti, ne, širjenja. Ne. Jaz se strinjam z gospodje, to nek Sizifovo delo, ne, da nam tudi tukaj časa zmanjkuje. Ne. Ampak je boljše imeti neki, vsaj neki ljudi ozavestiti. Ne. Ker čim več jih ozavestimo, recimo, razmišljajo malo drugače, ne, to pomeni pol tudi pritisk na politiko, na gospodarstvo. Ne. Druga stvar je pa tudi, kar se tiče prebivalstva, ne, na zemlji, ne, res ga je preveč, ne. Samo treba se pa tudi vprašati, ne, da pa mi v razvitem delu sveta, pa nas je čedalje manj, ne, spravo nataliteta tukaj pada, ne. Ampak mi čedalje manj nas je v razvitem svetu, recimo, ne, nataliteta pada v Sloveniji in v razvitih državah posod, ne. To se potem nadomešča s preseljevanjem, ne. Zdaj damo, zdaj 300 milijonov prebivalcev, zakaj, ker so se preselili iz Srednje Amerike, iz Afrike, ker se priseljujejo, ne. Stvar je v tem, da razviti svet, kljub temu, da nataliteta pada, ne, če troši, če dalje več energije, tudi na posameznika, ne. In to je po mojem še večji problem kot neka populacijska eksplozija, ne. Zaprav, če bi mi to omejili, ne, ob tem, da se tudi omeji rast prebivalstva, da se to stabilizira, ne, da recimo se morda ustane 6,5 milijard, ali koliko je zdaj ljudi, ne, ali pa se celo to število zniža, ne, bi bilo dobro, ne. Ampak bi še nekaj upozoril, ne, ko smo omenjali te pokojnine, ne, ko je gospod omenil. Jaz sem bral neko zanimivo raziskavo, ko so spraševali v revnih državah, ne, recimo v revnih predeljih Indije, v Afriki in druge, zakaj imajo ljudje toliko veliko otrok. In kakšen odgovor je bil? Zelo zanimiv. Zato, da me bodo preživljali, ker bom strpa, ne bom mogel več delati. Tam ni penzi, ne, in če ima nekdo 5 otrok, je boljš, ko ima samo enega. Ker tist lahko umre, kaj bom stvoril ta. Tako je pa rekel, recimo, nek med, ja, jaz imam 10 otrok, vsak bo malo dal in bova žena preživela tudi potem, ker ne bova mogla več delati. To so te preproste logike, ki jih mi tukaj ne razumemo. Ampak to je čisto koliko denarna piramida, ne? Tako ja, tako ja. In potem rase, ne. Ja, sem tam jih 6 manj porabi kot le. Tako ja. In to je tudi problem, ne? To, kar sem hotel omeniti. Amerikanizacija sveta, to je nekaj najpoljšega, ne? A jaz lahko samo vam odgovorim, glede na to, da ste izjemno pomembno zadevo. Povedite, temu se reče antropocen, ker to smo že kar imenovali, holocen pa antropocen, ne, človek se je postavil, ampak kdaj bo biodiverziteta dejansko cenjena? Jaz sem prej omenila eksterne stroške, ne, ko bo dejansko funkcija
funkcija ekosistema vrednotena. In Plex, ki je rekel Tomaž, da, je, da, so, da so ekonomisti v 19. stoletju, sem jaz rekel, da so v 15. Ker čist nič niso napredvali, razen da imajo lepe banke, takrat so bili pa na klopci. Ampak dejansko ekonomija more, ampak tukaj more stroka pomagati, pa ne vem, so to biologi, so to ekologi, ker sploh nimamo profila, da se oceni, koliko je tista čebela, ki je letos pa so pocrkale, bila vredna. Ampak dobro, pri čebelah je bilo težko ugotoviti, kdo je dejansko ubol. Ne? Ampak recimo, ko nek kmet ali kdorkoli degradira en travnik in plača don za parcelo kmetijske zemlje, ne vem, en evro na kvadraten meter, naredil pa škode za 5 generacij naprej, se mu zarubi vse premoženje, kar ima. In to bi bila cena ekosistema, ki bi šla potem v to, da bi takole uvičkali bi biodiverziteto, ker bi nas udarilo recimo po žepu. Sem pri tej ekonomiji, pri tem sistemu, to ne gre. To bi še jaz dodala. Dansko, jaz sem se v svoji diplomski nalogi dansko ukvarjala z ekonomskim vrednotenjem naravnih dobrin. Ne? In moram reči, to sicer že nekaj časa nazaj in je bilo to zelo nerazvito. Ne? Torej, na moji fakulteti sem bila prva, katera sem to sploh začela, pa kasneje na podiplomskem študiju v Angliji. Dansko so študije, ki ocenjujejo recimo vse, kar nam recimo živi svet, ne, torej storitve, katere konstanca, ne, ja, leta 97 je vse napisal, ja, vse koliko dejansko to pomeni, ne, in, ampak mislim, da tukaj smo popolnoma nesposobni dojeti, ne, ker je ta stvar, katera ni opremljiva, ne, torej govorimo o nečem, kar ne vidimo, kar imamo samo, kar smatramo samo po sebi umnevno, ne. Glede tega, ne, za podnebne spremembe pa biotska raznovrstnost, ne, absolutno, ne, tudi 2 stopinji Celzija, kar je cilj, ne, recimo naše organizacije, da se omeji, ne, to pomeni 20-30% izgube, ne, biotske raznolikosti, torej živalskih in rastlinskih vrst, ne, to je že, kaj jih poznamo, ne, in je to že ena taka zelo konkretna številka, ne. Sem bili včeraj gledala in bila na Sloveniji dokumentarec pisijo, ne, ki kaže na to, recimo, kakšne spremembe, oziroma kako hitro bodo se mogli nekatere živalske vrste prilagoditi, če se bodo. Ne. In samo v roku par let dansko vidijo, da ena živalska vrsta popolnoma spremeni način lovljenja, način v bistvu prehranjevanja in vsega. Ne. In je bilo jih pri recimo polarnih medvedih, da polarni medvedi nikoli niso mrože napadali, ne, ampak sedaj, tista površina, ki je bila pred par leti še zaledenela, je kopna, ne, in spreminjajo te svoje vzorce, ne, ampak je pa res, da verjetno ne bodo mogli se tako hitro prilagoditi. Tako da, kaj se nas tiče, ne, je reševanje problematike, zmanjševanje emisij, ne, torej mora biti poglavitni cilj, ne, da sploh omejimo to rast temperatur, zato da bomo zadržali čim večjo biotsko raznovrstnost. Ne. Je pa po drugi strani reševanje posameznih živalskih vrst, ne, na kar se potem steče, recimo prej ta okoljevarstvo, ne, v veliki meri odvisno tudi potem od ekonomskega razvoja tistih ljudi oziroma od situacije ljudi, kateri živijo v tistem okolju. Ne, in je kazalo, recimo ljudi, predvsem v Afriki, v Aziji in tako dalje, da če ti želiš, da bo nek kmet očuval, ne, okolje, v katerem živi, torej tudi živalske vrste, ne, potem take more se ekonomsko o pomoči oziroma seveda, ne, priti na nek nivo, ker bo za drugimi načini lahko. Ne. To pa je zelo kompleksno, ne, reševanje takšnih problemov je pa potem Sizifovo delo. Ne. Ja, mogoče vi še niste nič povedala, evo, ne vas slišla. Ja, jaz bi pa vprašala, ne vem, mogoče kar vse, v vašem mnenju, s katerimi koraki oziroma ja, s katerimi ukrepi bi najbolj učinkovito nekako prisili ta problem oziroma nekako klimatski sprememb. To se pravi, kdo bi moral ukrepati, ali pa recimo kakšno zaporedje teh ukrepov bi bilo treba spet, ali ozaveščanje, ali na politikah, ali gospodarstvo, ali vse skupaj. Kako ukrepati, resno, po vašem mnenju, se vem, da je tanska recepta verjetno. Meni je, mislim, če lahko jaz začnem, mogoče imam 2 zelo ekstremna primera, ne? 2 ekstremni teoriji, pa pojma nimam, kjer bi bila to prava. Meni osebno se zdi, da smo v krizi vrednot, zapravo ta je ena. Prav, zdaj, vrednote ne vem, kdo lahko spreminja. Včasih jih je cerkov, tudi danes bi jih lahko. Lahko jih bi šola, vrtec, ne? Kaj je, kdo je uspešen v življenju, ne? Dokler je uspešen pač tisti, ki ima tisti mobitel vsak mesec, no, pa največji avto in je ta glavni džek v mestu, potem je vrednota napačna, ne?
Zato, to je ena, to je taka, zato bi potrebovali zelo dobre filozofe, ki bi znali to tako povedati, da bi ljudje razumeli in se spremenili. Druga zadeva je zelo praktična, ker pa ne vem, zakaj Evropa cinca, pa vsi cincamo, je pa internalizacija eksternih stroškov. To je pa ekonomski mehanizem, ki bi lahko zaživil jutri. Ker vsi izračuni, recimo za promet, kot en najhujših problemov, ki je treba rešiti, pa za elektriko so narejeni. Lahko si se kregamo, je zdaj 0,17 centov, ta iz jedrske, ali je una iz premoga, ampak vse vse. Pa dajmo vzeti najnižjo, pa vse. In vsak izdelek eksterno ceno ugraditi. To se da pa narezenim dobrim Francijan Križaničan, ki bo zdaj mogoče finančni minister, pa z enimi petimi računalničari, simulacije, en teden pa imamo to sprejeti. Zdaj recimo, To so čist dve ekstremni možnosti. In predstavlja, pa imamo Lafarge, pa imamo termoelektrarno, ne? In v bistvu vsi tam krajani, ne, recimo prebivalci, podpirajo to dvoje, ker je to je še ostala, ne? In v bistvu nekako dopuščajo, da se onesnažuje, v bistvu škoduje njihovemu zdravju in to. In v bistvu te eksterni stroški pa bi verjetno pripeljali tega, da bi se te obrati zaprli. Nema, ampak je tudi ena stvar, ki jo jaz na Zasavčanem govorim, pa zdaj že mislim, da je 10. leto. Kdaj vas je prišlo 20,000 pred parlament? 10,000 bi bilo dobro. Zakaj ne organizirate marša lep poletenski dan, peš za transparenti pred parlament? Nikoli ni ene javne, mislim, vse so ekokrog, vse imate okrogle mize, ampak izrazit protest, stavljami in se utaborite, dokler se sploh nek minister ali pa nekdo vam ne posveti. Torej, vi ste pa v taki situaciji, ki pa po moje vse soft variante so zamujene. Ne? Mislim, to je grozljivo, kar rečem, ampak to je verjetno edin način, da ljudje dojamejo tudi v Ljubljani, kako je, ne? Ali pa oblastno, ali kakorkoli temu rečem. Ker ko moraš nekaj dejansko gledati, od česa imaš korist, moraš gledati prostovoljno. Jaz verjamem, da je en od temeljnih, pa to je zelo tako skautovsko se sliš, ne? Ampak delo prostovoljno, brez da misliš na plačilo, ali pa ne neko neposredno korist, jaz temu rečem strast, ne, za te stvari govoriš, počneš zavzeto, tudi če mogoče naslednji dan ni vedno, ni koristi, sploh ne, lahko je sploh kakšna škoda. Ne. In tega jaz močno pogrešam, ne, da ljudje, ki imajo denar, ki imajo položaje, ne, se je en revež verjetno zelo težko, ne, ali pa en mlad na začetku poti, kaj bo dvigval glas, ne, ampak veliko je pa takih, ki to lahko naredijo, ne, samo z malo poguma in to premika včasih meje veliko bolj kot pa karkoli. Ker tako, po mojem, je tudi zgodovini, je precej tako šlo. Veste, ker fizika prav, stvari so kvantne, ne, ne gre tako, mečken boljš, mečken boljš, pa tudi ne gre mečken slabš, mečken slabš, gre takole in potem bum vdol. In jaz verjamem, da če gre bum vdol, mora je tudi bum vgor. Prav, vse stvari imajo pragove, ne, sam ena kritična masa. Sam smo spet nazaj pri vrednotah. Ne? Prostovoljstvo je spet povezano z vrednotami. In dokler vrednote, ne, če jih je mogoče včasih cerko ali karkoli že, ne, danes jih ekonomija, ne, očitno narekuje. Ne, in, Televizija. Pa tudi nasplošno, če pogledamo, da v tem svojem obdobju smo ljudje si kar zgubili. Ne? Še 20 let nazaj, ne, smo za vsako stvar bili na ulicah. Ne? Mislim, stvari niso bile v redu, ko so ljudje to znali povedati. Ne? Danes pa več nišče tega ne, javno ne pove. Ne? Mislim, da smo nazadnje bili res neke večje proteste. Mislim, dobro, sindikati so na ulici, ja. Ampak nasplošno. Ne? Tudi to, ne, to javno izkazovanje nezadovoljstva, ne, z oblastjo ali pa z nekimi odločitvami. Mislim, ljudje, nasplošno smo se pa zelo zakorenili v tem svojem obdobju, ne, in predvsem v prepričanju, da posameznik, jaz sam, pa nič ne morem spremeniti, se je pokvarjeno, ne, tukaj tak denar vlada, ne, in tako naprej, ne. Mislim, kot družba, kot taka, bi tudi bilo potrebno včasih ta aktivizem malo obvoditi. No in jaz tudi imam ciljno populacijo, ki je aktivizem, to tudi vedno povem. Pogrešam pri študentih, ker ko ima človek službo, pa dva dojenčka, bo težko zdaj šel protestirati pa metati jajca v parlament, ker ima le odgovornost, bistveno večjo. Študentska populacija ima pa danes razmeroma ugodno življenje.
tako ugodno, da bi lahko del tega družbi vrnili na ta način, da bi se uprli. Uprli lastnemu obdobju, ampak tako pasivne generacije, zadnjih 8 let, jer niti do brucvalnja jim več ni, niti do tega, da bi kakšno škodo naredili, mislim, sej, ne da bi spodbujala, ne. Ampak vsaka generacija je vsaj kaj ušpičila, jaz zdi še tega več ni, ne. Kaj še ne do tega? Večkrat prihajam na kakšne podobne skupe, pa vedno ugotovim, da nimamo pravzaprav ta prava sogovornika pred sabo, ne. Da vedno prepričujemo prepričanje. Ja, ja. Ko sem poslušal, ne, kje se je pravzaprav debata ustavila, se je ustavila na dveh stvarih. Ne. Ena se je ustavila na prepričevanju ljudi, imenovanstva ga osveščanja. Jaz sem prepričan, da kar en velik del ljudi bi naredil nekaj, če bi vedel kaj. Ne. Ne smemo preč deklarativno govoriti, ampak bomo bolj konkretno govoriti. Ne. To vsak lahko posamnik naredi, nekaj majhnega, pa bi nekaj se naredil. Res je to izredno na dolg rok. Ne? Ampak kljub vsemu, jaz mislim, da ne smemo to zanavati, tako da oče. Drugo smo se postavili pri politikih. Ne? Videli smo pravzaprav, da smo sorazmerno nemočni, ker ne sledi ne politika, niti gospodarstvo, ne verjame še vsem tem knjigam. Pa imam en tak zelo banalen predlog, ne mogoče pa za vas ne bi bil to tako velik strošek, če bi našim parlamentarcem pa tole knjigo dal. Jaz sem jo tudi malo prelistil in se mi zdi, da je zelo argumentirana, kar se mi zdi izredno pomembno. In odzati je, ste umenili, referenc, ne, in jaz mislim, da mar s koga bom pa to pripričal, da ni to neko parlamentarno pravno. To pa sem mislim povedal. Ja. Se bo mogoče, tudi trenutno imamo predsednika parlamenta, nekoga, ki ne more reči, da ne ve, kaj so podnebne spremembe. Ne, tako da prvič v zgodovini imamo nekoga, ki je bil v Kyoto, ki so Kyoto. Bomo videli, če je od tega kaj ostalo. No? Mogoče je tudi zelen tak čas, ne? Zdaj smo, ne vem, nova vlada bo definitivno novi ministri, bojo ne, tudi za okolje verjeten. Mogoče je pa pritisk na začetku br. Če se tukaj navežem. Glede, upam, da boste ne vladniki tako štartali, ne? Ja, v prvi uri. V soboto smo že bili na ulici, ne? Je pa zanimivo, ne? Glih to, recimo, da ne vladniki smo zdaj, bom rekla, letos bili zelo aktivni že v predvolilnem času, ne? Zdaj pri predlogi, torej, kaj morajo biti tiste glavne stvari zajete v programe in tako dalje. Pa je tukaj predvsem humanitera vodila, ne? Za svojo dolgoletno prakso. Plan B, ne? In smo imeli zdaj, prejšnji teden, dva tedna nazaj, smo začeli z direktnim pozivom za gospoda Pahorja, ne, da se te stvari, podnebne spremembe, prehod v družbo z nizkimi izpusti toplogrednih plinov vključil v koalicijsko pogodbo. Ne. In smo to naslovili in na njega in na spletni strani poziv, ne, ki smo ga potem seveda razposlali pač po naših bazah, je pa res, da smo zdaj recimo zelo omejen, ne, tudi naš doseg, ker pa le ni nekih finančnih sredstev, da bi pa ti delal komunikacijsko strategijo, pa da bi podprl to, te stvari. Ne. In je do sedaj tam okoli 350 ljudi poslalo ta poziv, ne, kar po drugi strani je pa tudi mogoče malo razočarajoče, ne, glede na to, na koliko naslova se je poslalo, pa ljudje vseeno se niso odzvali, ne, torej, glede na statistiko Eurobarometra, ne, je v Sloveniji 80% ljudi zaskrbljenih, ne, zaradi podnebnih sprememb, ne, in potem pa pride takšen poziv, ker lahko direktno sami vplivajo, oziroma če ne drugega, vse svoj glas oddajo, da se bi pa stvari na političnem nivoju spremenile, pa to tudi ni odziva, ne. V soboto mi smo naredili seveda pripombe, ne, na koalicijsko pogodbo, smo oddali in v soboto smo bili pred hoteli v Union z takšnim transparentom, ne, predali to vse predsednikom parlamentar oziroma teh stran, katere bodo v bodoči koaliciji, pa pogledamo potem, na kak način so mediji to poročali, ne, seveda čisto obstransko, nepomembno, važno je, kaj bo se s pokojninami zgodilo, mislim, vse ostale stvari, ne,
Pa glede na to, da smo tudi dali izjavo za medije, mislim, da splošno tam je bilo sigurno 20-25 ljudi, torej iz medijev, vseh večjih slovenskih medijev, delno so naredili neko navico, ampak nič posebnega. Ne? V nedeljo, oziroma potem, ko so se pogajanja zaključila, ne, da bi vsaj en novinar vprašal, ne, ali ste upoštevali priporočila, katera so vam dali nevladne organizacije, ali se vam zdi to pomembno, niti z besedo. Ne. In to samo kaže na trenutno stanje v Sloveniji. Ne. Tudi ljudje, ki ko imajo možnost, da vplivajo na stvari, torej da se ne drugega vsaj svoj glas oddajo, ne, so pasivni. Ne. Če pošljemo mi sporočilo na 1500 naslovov, ne, dobro, 300 je že kar, mislim, je to 20%, ne? Ampak glede na to, da so ponovali to ljudje, kateri so osveščeni, ne? Kateri spremljajo delo nevladnih organizacij, pa še vseeno ne odločijo, ne? Potem tu je nekaj absolutno narobe. Ne? Statistika 80%, pa potem končne reakcije nekaj je popolnem neskladju. Ne? In smo dejavni, ne? Nevladne organizacije smo dejavne in tukaj predvsem v teh volitvah, ne? Tako s konkretnimi predlogi, kot s tem, da bi se javnost mobilizirala, ne, pač nažalost bo še moglo 4 leta miniti, ne, da bo ta tema mogoče malo više na političnem dnevnem redu, je pa zanimivo. Ne, smo imeli soočenje in gospa Pečan, ne, iz stranke SD povedala, čisto pošteno, pred 8 leti naše stranke sploh ni zanimalo okolje. Ne. Sedaj smo jo po 8 letih, smo pa vsaj že počasi začeli vključevati, ne. Ampak še daleč tega, da bi razumeli kompleksnost oziroma povezanost vsega tega. Ne. Nakažemo na ta proces, da se počasi stvari premika, ampak je samo vprašanje, ali je to dovolj hitro. Ne? In tudi ljudje, ki so bili direktno prizadeti, recimo v teh neurih, ne? V času volitev, je bilo pač članko narejeni in nekateri novinari so se pa mogoče malo bolj poglobili in so vprašali direktno tistega, kateremu je streho odneslo na 6 objektih. Ne? Ali bo recimo zdaj volil na podlagi tudi tega, kaj recimo tisti njegov politični vrnjak ali stranka obljuba, da bo naredila v boju proti takšnim pojavom. Ne? E, ko veste, da jaz tukaj nimam časa razmišljati o tem, vse, kar me trenutno zanima, je, da pokrijemo streho, preden pride pač nov dež. Ne? Kar nakazuje na to, da očitno se še more nekaj stvari zgoditi, ne? Preden bo ljudje povezali, ne, te stvari, da oni kot posamezniki, torej mi kot volivci imamo največjo moč, ne, pri tem, ko izbiramo, kdo nas bo predstavljal, ne, v parlamentu oziroma kdo bo vlada, ne, ampak nažalost so bilo dokresi. Jaz se jaz strinjam in to je bilo pa moj prvi učitelj, tudi novinar in drugače, mislim, da so naši novinari relativno korektni. Recimo konkretno včasnik Finance, ne, imajo vedno tudi kakšne hece, ne. In je bilo kdo, koga bi vi dali za novega ministra. Ne? In so bili ministrstvo za, ne vem, zunanje zadeve in pa so bile prav tako hecne opcije. Ne? Dva sta bila normalna, pa pa trije, pa kar tako. Ministrstva za okolje sploh ni bilo not, ker to je tako nepomembno, da tudi zezat se iz tega ni vreden. Zato sta bila tako užaljena. Ne? V kažni fazi to je tako nepomemben. Ne? Se tudi programi strank pred volitvami so to zelo lepo odsevali, ne? Ker okoljske vsebine so bile hudo zanemarjene pri večini. Ne? Tako da tudi tisti kmet, ki so ga vprašali, ne, kaj bi naredil, če bi že vse te stvari prebral, kar verjetno ni, ne, bi se na podlagi tega težko odločil, koga bo pa zdaj, ne, volil. Tudi tu, ko smo delali analizo, ne, teh programov, mislim pa, ko ljudem poslušaš predstaviti, ne, je pa res, da gledo stvari zelo počasi, ne. Ampak nažalost tudi tako, ko gledo stvari sedaj, je bo okolje zelo marginalno ministrstvo, katero se bo potem na koncu svet porazdelilo, ne, pač po teh kvotah, ne. Če bi pogledali zdaj, kaj se po medijih piše, ne, se nikoli ne špekulira, kdo bo minister za okolje, ne. Sam se špekulira, kdo bo minister v teh državnotvornih ministrstvih kot najpomembnejši, medtem ko okolje se bo pa spet dalo. No, še kmetijstvo so zri na čisto, ja. Ne, včasih je bilo kmetijstvo, vsaj više, no zdaj še kmetijstvo. Ja. Mislim, da takih knjig smo lahko veseli, da jo priporočimo tudi, recimo, raven tisti, ki imate v stik študenti, šolami, ja. Je treba povedati mladim, ker se bere dobro in to je tudi včasih važno. Ne? Še taka resnica, če ni zapakirana v prijetno branje. Jaz bi se zahvalila tudi, če enkrat organizatorja.